Julijo. V tokratni predstavitvi iz škatle vam bomo predstavili našega novega prijatelja, Frbija. Frbi je bil aktualen že 20 let nazaj, tokrat pa prihaja k nam v posebni interaktivni govoreči verziji. Frbi prihaja v takile škatli, na kateri si lahko gledamo različne Frbijeve osebnosti, ki jih ima kar pet in jih tudi ves čas spreminja. V škatli prejmemo Frbija in pa navodila, ki so v slovenskem jeziku. V navodilih si na začetku pogledamo, kako pravilno vstavimo baterije v Frbija in sicer potrebujemo 4 baterije AA. Potem si lahko pogledamo tudi nekaj namigov, kaj lahko vse počnemo z njim, lahko si ponovno ogledamo različne osebnosti in pa kratek frbsko-angliški slovar, ki našim otrokom omogoča, da se že v mlajših letih učijo osnov angleškega jezika. Tole je Frbi. Za začetek mu odstranimo spodnjo ploščico. Takole. In vstavimo 4 baterije, tako kot je prikazano na sliki. Baterije so vstavljene, sedaj na Frbija nazaj pritrdimo spodnji del. In naš Frbi je oživel. S Frbijem lahko počnemo različne stvari. Pa poskusimo na primer ga požgačkati. Lahko ga pobožamo po hrbtu ali po glavi. Lahko ga poskusimo povleči za repček. Ga obrniti na glavo in potresti, zavrteti, dodati prste, usta in podobne stvari. Obstaja tudi posebna aplikacija za iPhone in Android sisteme, na kateri je omogočeno hranjenje Frbija. Da bi lahko izbiramo med različnimi vrstami hrane. Lahko mu naredimo tudi svoj sendvič po svojih željah. Obstaja tudi aplikacija z glasbo, ker Frbi zelo rad pleše in govori. Takole, potem imamo pa tudi kratek, se pravi prevajalnik, da ga razumemo, saj Frbi na začetku govori svoj frbski jezik, sčasoma pa vedno več angleških besed. Zanimivo pri Frbiju je, da se odziva na naš glas, s čimer je sčasoma vedno bolj odziven in vedno bolj razvija svojo osebnost. Tole je slovar frbskega jezika. Lahko pogledamo različne besede, ki jih Frbi govori. Je pa Frbi tudi zelo družabno bitje in sicer se rad druži z drugimi Frbi, s katerimi skupaj prepevajo ali se pogovarjajo. Pa poglejmo, kako se bo odzval na svojega novega prijatelja. Danes Frbijema od vas poslavljamo in vas vabimo, da si ogledate naše prihodnje predstavitve iz škatle.